Jazz in Jazz. Ja, tako, dobrodošli, pozdravljeni v oddaji Jazz v Hendriksu, ki seveda poteka iz studia Hendriks Radia Koper. Pozdravljeni vsi, ki nas spremljate pred radijskimi sprejemniki, tisti, ki morda gledate naš video prenos na spletni strani Radia Koper in pa seveda gostje v studiu. Danes se nas je kar nabralo, kar pomeni, da je naš gost kar zelo znan. In seveda potujemo proti novim zvočnim zgodbam. Ne bo treba prav daleč po nove glasbene smernice, namreč z nami je pianist, skladatelj in producent Tine Grgurevič, aka Bowrain. Ogromno ljudi ga pozna predvsem po tem umetniškem imenu. Bowrain je namreč znan po svojem, kako bi rekla, iskrivem prepletu elektronike in akustike, ampak danes je vse, kar je naelektreno, pustil doma in ga bomo spremljali s črnobelimi tipkami našega, torej v družbi črnobelih tipk našega Stenwaya in nekaj pripomočkov, s katerimi bo prepariral klavir in nam pričaral nove zvočnosti, ambiente, kaj bi rekla, žanrske konglomerate in še sama ne vem kaj, vem pa, da bo zagotovo zanimivo. No, Bowrain je pred kratkim izdal album. November je prav poseben mesec zanj, pred dnevi je izšel vinilni album Distracted, o katerem bova kakšno rekla kasneje. Zelo zanimiva poetika s sedmimi zgodbami, ki jo je posnel v družbi odličnih glasbenikov, ampak kot že rečeno danes Bowrain tukaj v solistični vlogi. Pa me zanima, Bowrain, je ta akustična, solistična igra danes zate prav poseben izziv in seveda dobrodošel in pozdravljen. Dobro večer, ja, vedno je izziv, vsak nastop je izziv, v bistvu ni pa novo. Z solističnim igranjem se ukvarjam že nekaj cajta, tako da ni prvič, da igram solo klavir. Se že veselimo. Sledimo ti torej na tem potovanju. Nekako sva se zmenila, da bova to urico razdelila v dva glasbena polčasa, bi rekli. Vmes bova seveda klepetala. Pa naj se prepustimo tej glasbi z besedami Bowraina, ki je takole zapisal. Klavir je moje orodje, ko se potopim v igranje, vzpostavim odnos vzajemnega spoznavanja. Igranje klavirja je zame naravnejša oblika izražanja kot govorjenje. Tako da jaz ne bom več gnjavila, get on the board, gremo torej na krov te zvočne ladje in se odpravimo Bowrainovim dogodivščinam naproti. Prosim. Thank you.
Ja, Bowrain na Radio Koper v oddaji Jazz v Hendrixu. To je bilo tako lepo in poetično, da sem zdaj jaz čisto brez besed ostala. Bowrain... Pa lahko naprej igram. Skozi srce in ušesa sta nam se popeljala tudi Keith Jarrett in Philip Glass. A sta imela kaj pri tem tvojem ustvarjanju? Definitivno, je dovolj na glas, ker nič ne slišam se, redno. Mi te slišim, definitivno, super. Keith Jarrett, ja, Philip Glass po neki poti tudi, ampak v času, ko sem še študiral jazz in šel v te vode, je bil Keith Jarrett definitivno eden pomembnejših vplivov. Uh-huh. Danes se to sliši, ja. Se me drži. Se te še drži. Ja, takole, jaz bi zdaj začela kar malce s tem tvojim zadnjim projektom, ker mislim, da se ga boš tudi svojo improvizacijo v nadaljevanju kaj dotaknil, kakšne teme. To je album Distracted in sicer imamo tukaj eno tako vinilno izdajo albuma, kar je tudi ena posebnost, pa se mi zdi, da zadnje čase to, kar glasbeniki tako izdajajo, sem že videla, je to kakšna posebna moda danes? Ja, danes, če hočeš nekako se iti igro biznisa glasbenega, recimo tako malo grdo rečeno, je to skoraj nujno umetno. Vsi, nekako se vrača ta oblika poslušanja, tudi
ljudje, ki so DJ-ji, vedno rajši vrtijo iz vinilov, nekako CD-ji so šli v zaton in se mi zdi, da je to bilo kar nujno zdaj narediti v tej fazi. Ja, in zaenkrat se je skazalo, da vsaj enih 100 let drži ta plošča, ne dela. A ja, da 100 let dela? Ja, mislim, vinilne plošče. Ja, no, kar, ja, držijo. V bistvu je bolj odvisno od gramofona. Gramofona, tisti prej crknejo. Ja. Torej, ustavila bi se pri tem imenu Distracted, ki me tako malce intrigira, mi da misliti. Kako bi ti predstavil oziroma kaj se skriva za tem imenu? Kako bi to prevedel? Ja, konc koncu je to le neko ime, ki na koncu je pristalo na tej plošči. Ne, ampak ni tako preprosto. V bistvu je to ta beseda oziroma to ime, sem se ukvarjal z njim kar ene par let in skušal ugotoviti, kaj sploh bo to na koncu nastalo. Iz te besede oziroma iz tega albuma vmes je bilo mišljeno kot nek solo projekt, potem ta zadnja ideja je bila, da je to v bistvu album, ki je moten v smislu, da je pač neko moje solo igranje in na drugi strani trio igranje. Mislim, da se ta ideja še vedno pozna na tem albumu. Sprav na eni strani so komadi, katere sem naredil čist sam, potem pa so komadi, ki smo jih skupaj naredili z Marijom Babojeličem, kitaristom in producentom iz Ljubljane in bobnarjem Robertom Ničkem. To je že tako utečen trio, ne? Ja, in v bistvu smo te komade posneli že kakšen let pa pol nazaj, ampak je dolg trajalo, da je to prišlo v te obliki plošče, da se je to sprintalo, da se je našla založba, da so se komadi zaključili v smislu miksanja in masteringa. In tako da vmes smo pa kot trio dobili veliko priložnosti in igrali in smo nekako že šli dosti naprej od same glasbe, ki jo slišite na vinilu. Tako da... Pa zakaj si se odločil za, kako bi rekla, to dvopolarnost na eni strani klavir, na drugi strani trio? Ja, ugotovil sem, da je v bistvu to dvoje, kar me zelo zanima. Oziroma, zanima me na nek način solo klavir, ker imam popolno svobodo v tem, kaj igram in na nek način me zanima kompozitorski pristop oziroma delanje z ljudmi in pač ustvarjanje v skupini. Ne? In to v bistvu nekako ta album je to združil. Se mi zdi, da zdaj za naprej bo mogoče nastal nov album v trio izvedbi oziroma mogoče še kakšen glasbenik zraven in pa razmišljam tudi o enem popolnoma solo albumu, tako da je ta album nekako na razpotju. So že nove ideje na poti, ne? So, ja. Dobro, 7 skladb, ne, zaokroža ta album s takimi pomenljivimi naslovi: New Beginning, Saudade, Refugee, Azil, Continuum, Home, morda sem še kakšno pozabila. Time, seveda. Ja, ene take, mislim, diši po prebežniških temah. Kaj bi rekel? Aha, tako, refugee, azil, ja, home, neko hrepenenje, saudade, lahko bi bil tudi fado, glede na to, da se odpravljaš tudi na Portugalsko. Ja, to je zanimivo, da se mi je navezava s Portugalsko zgodila. Jutri grem v Lizbono, kjer igram z prijateljem Pedrom Lukasom v neki novi zasedbi in v bistvu nikoli prej nisem bil na Portugalskem in ideja albuma je bila že dosti pred tem, kot se je to zgodilo, tako da nima lih veze, ampak zanimivo na ključe. Izbira naslova pa kakšni so malo bolj tako angažirano politično, pomenljivi, kakšni zelo osebni, v končni fazi je to vsem neka moja osebna zgodba, ki je bila tudi povezana z resničnim premikom iz dolgoletnega bivanja v Amsterdamu, v Ljubljano. Tako da, Se počutiš kot prebežnik? Ne več, ampak verjetno sem se v neki fazi, vsak, ki je živel v tujini, ve. Ceni domovino potem. Ja, mislim, ja, veš, kaj to pomeni biti dejansko tujec v neki tuji državi. Ne?
Jaz bi se vseeno vrnila na ta naslov, ker mi nisi odgovoril, ne? Distracted, kaj to, odvrnjen? Jaz bi rekel, da je to moteno. Nekaj, če rečemo, da si moten, je to tako dvorezno. Jaz mislim, da smo itak vsi malo moteni danes z vsem in emocionalno in v odnosih, v informacijah, v komunikaciji. Ko nas neki motilci ves čas odvračajo od nekega bistva življenja. Ja, pač vsi delamo preveč stvari hkrati in mogoče je to nek odraz tega stanja. Nekako smo prisiljeni tudi, da delamo več stvari hkrati. Družba nam to usiljuje. Tako da je neko moteno stanje. Ne vem, tako, to se mi je zdela primerna beseda za vse to. Zanimiva. Taka celostna poetika se mi zdi, da se skriva za temi zgodbami, ampak midva narediva zdaj korak nazaj v tiste čase, ko si bil čisto tak ortodoksni džezer, ker mislim, da pred kakšnim desetletjem ali več si bil tudi dobitnik nagrade džez tekmovanja Jazon, ki ga prireja Džezinti, ne? Mislim, da za džez kompozicijo ali izvedbo. Odpravil si se, kot si že omenil, na Nizozemsko, v Rotterdam, Amsterdam, tam ostal več kot desetletje in iz tega časa se mi zdi, da to obdobje prav zares podčrtuje tudi ena taka skladba, ki vam jo vsem svetujem, da si jo ogledate in poslušate na YouTube, če ne druge. To je skladba duet s Slavojem Žiško. Boš ti povedal, zakaj gre? Ja, gre v bistvu za skladbo, ki sem jo naredil za magisterijski izpit, naloge, recimo, ne? Ko končaš magisterij, moraš narediti koncert in to sem naredil 20, mislim, da je bilo v Amsterdamu. V glavnem je šlo za posnemanje govora od Slavoja Žiška, katerega sem pobral iz interneta. In v bistvu se potem naučil njegove ritmike in intonacije. Seveda sem moral govor upočasniti, to lahko narediš z določenimi programi in potem podložil akorde in melodije. In ideja sama pa ni moja, mislim, to je že počel Jason Moran, ampak predtem še v bistvu tale zelo zanimiv brazilski komponist, ampak zdaj sem boš pozabil ime. Boš potem povedal. Skratka, nagovor tega filozofa o ljubezni, cinizmu, ne vem, dekonstrukciji, ne vem še o čem je govoril, je Bowrain v bistvu kako bi rekla, se ne vem, podvajal ritem njegovih besed in ta ritem pretvoril v glasbeni ritem, v glasbo. Ja, pa moram podariti, da to je bilo uživo. Ne? To je bilo v bistvu narejeno tako, da je bila projekcija Slavoja Žiška, njegovega govora, je bila projecirana. Jaz sem pa v bistvu ob njem igral in vmes se zgodijo še neki lupi, ko v bistvu on ponavlja neke besede, kar sem pač naredil sam, da sem ta video tako zmontiral, oziroma nekdo mi je pomagal pri tem. Ja, tako da v bistvu je šlo za nek live performance, ki sem ga naredil enkrat in nikoli več. In verjamem, da je bilo uspešno, ne? Ocena ja, je bila 10. Ne, pri Nizozemcih ni tako lahko dobiti 10. A res? Aha. No, za nas je 10. Super. Skratka, Amsterdam, ja, je to res meka kreativnosti, novih smernic, je res tako odprt za tujce, kaj praviš? Po mojem na nek način je, na nek način pa tudi zelo ni. Je neka odprtost v smislu novosti, mogoče čistko, če pogledam zdaj, kakšne možnosti sem imel znotraj konzervatorija, sama šola, sama pač klaveri, veliko možnosti in tudi odprtost znotraj programov. Pač tam si lahko študiral od glasbene produkcije do flamenka, do različnih stilov glasbe, kar pri nas nekako nimamo. Pa samo mesto ponuja veliko
možnosti igranja. Veliko ljudi iz vsega sveta, ne? To je v bistvu najboljši pri Amsterdamu. Drugač pa tako, kot vsaka druga država, ali ti ene stvari ti paše, ene stvari ti ne, tako da ne bi mogel reči, da je zdaj tam toliko bolj odprto kot pa kle. Mogoče je več možnosti konc koncev. In tudi lega je zraven Brusla, zraven Berlina, tam se zdaj tudi dogaja veliko stvari na področju umetnosti. Ne? Veliko Slovencev se v zadnjem desetletju, torej študentov džeza, odpravlja prav na Nizozemsko. Bodi si v Groningen, Rotterdam, Haag, Amsterdam. To, kar je bil včasih gradec za naše mlade džezere, je danes Nizozemska. Zakaj? Ja, očitno so se nekateri odpravili tja in so drugi sledili. Aha, to čredni nagon. Mislim, kako se jaz odpravil tja, je bilo zato, ker je nek pianist, Erik Marenče v bistvu, slovenski pianist, tam študiral. Jaz sem bil lih v tem času, da se mogel odločiti, kaj bi rad počel v življenju in me je to zanimalo in mi je on rekel, ja, prid v Rotterdam. In najprej sem bil v Rotterdamu, ne? In sem bil sprejet in sem pol tam študiral in na koncu tam živel nekaj časa. Ne? Pa si ustvarjal kaj Slovenci, našimi glasbeniki? Sem, ja. Mislim, kar nekaj jih še ustraja in deluje tam, ne, Kaja Draxler, recimo. Z njo nisem nikoli sodeloval, mogoče to zato, ker je ona sama pianistka, pa, pa kar sodeloval sem z Drehom Čevarjem, Jan Kus, Goran Krmac. Ja, večinoma so vsi zapustili že tiste kraje tam na severu. Ja, večinoma jih, se jih je vrnilo, ali so pa šli naprej v Ameriko, ali pa... No, in v tem času si tudi nekako presedlal k elektroniki. Zakaj? Ja. Iskal sem medij izražanja, ustvarjanja, ki bi mi dovoljeval biti sam svoj orkester v bistvu. V bistvu sem hotel nekako začeti pisati muziko. In danes skladatelji ne pišejo več v zvezek in redirajo z redirko, ampak uporabljajo računalnike. In pač eno od teh medijev je tudi elektronska glasba. In se mi zdi, da je bil to največji vzgib v bistvu preiti v zelo neko avtorsko glasbo od nekega vloge jazz pianista, katero sem prej imel. Ne? Pa je to vodilo v razne projekte, tako da tudi zdaj ta novi projekt Distracted, ga ne bi mogel čisto označiti kot elektronski projekt. Se mi zdi, da se že nekako tudi... Spet vračaš malce k prvi ljubezni, džezu. Ja, mogoče ima bolj džezovsko barvan. V bistvu ne razmišljam nikoli o temu v nekem stilu, ampak bolj trenutno, kaj mi paše v tistem zvoku. Pač bolj v zvoku razmišljam kot o stilu. Ja, brala sem in tudi sicer vemo, da se rad vključuješ v tudi take kolektivne multimedijske performanse, inštalacije. Pred dvema letoma si sodeloval tudi na Beneškem bienalu v slovenskem paviljonu. Pa me zanima, koliko ti te druge umetnosti, koliko ti dajo, te obogatijo in če ti kaj vzamejo? Vzamejo ti čas pa energijo, definitivno. Aha. Ne, dajo ti veliko. Mislim, vsak projekt ti lahko da veliko, lahko ti pa tudi vzame veliko energije, če niso pravi ljudje na kupu in je to zgrešen projekt. Moram reči, da je takih zelo malo v zadnjem času, da bi bili res napačni projekti. Konc koncev se mi zdi, da nima veze, je zdaj to vizualna umetnost povezana z glasbo, ali je to ples povezan z glasbo, ali je to gledališče. Se mi zdi bolj zanimivo to, kateri ljudje so zraven in kakšna je ideja in sporočilo celega projekta. Tako da. Pa tvoja glasba se mi zdi, bi lahko bila filmska glasba, lahko bi bila glasba za gledališče. Razmišljaš, ja, kdaj v tej smeri? Enkrat sem naredil že pred kratkim. No, zelo, sem malo bližje si tem mikrofon. Ja. Oktobra sem imel, je bila premiera Don Juan, kjer sem delal glasbo za gledališče v Novi Gorici. To je bila prva taka gledališka res. Izkušnja. Ja, dobra. Samo gledališče. Super je bilo. Za film še nikoli.
upam, da to tudi pride, ampak bom videl, kaj pride v prihodnosti, kaj me čaka. Dobro, se veselimo. Kaj praviš, ostalo nam je, bi rekla, stopila vse v drugo polovico oddaje, se prepustimo zdaj glasbi, pa se potem poslovimo, oziroma jaz se poslovim, ali kako? Lahko tako naredimo, ja. Dobro, ok. Potem pa, kaj pa bomo poslušali? Še ne vem. Dobro. Ne, ja, bom pol povedal. Ne boš povedal, boš potem. Ok, Bow Rain na Radio Koper. Thank you.
Ja, akustični Bow Rain na Radio Koper. Glej, jaz upam, da boš kmalu spet kje nastopil taki akustični, pianistični solo izvedbi, ker to je tako poetično, intimno, pokažeš eno čisto drugačno plat svoje glasbene osebnosti, no, ne vem. Ja, se strinjam je, ker izziv v bistvu brez vseh efektov igrati. Si malo gol, ne, tako pred, ja. Pred nami. Večini, ja. No, in zdaj je seveda čas še za ta vprašanja o prihodnosti. Ne, mimo grede si prej omenil Lizbono, jutri se odpravljaš na Portugalsko, soboto imaš menda koncert. Tako je, ja. Ti všeč Sredozemlje? Ja, super je, super je. Si na Portugalskem najbolj, da si že bil, ne? Ja, zdaj grem četrtič tja, zaradi istega projekta. Pedro Lukas, ne? Pedro Lukas, pravkar je bil v Sloveniji, kjer je bil kot opening act na mojem release koncertu, solo. Mi da ima pa projekt, ki se imenuje Fila. In gre on za... je kitarist, ne? On je kitarist in producent in ja, kreator glasbe. Je pa taka elektronska glasba z vplivi nekih takih afriških ritmov. Tribalnih. Kako? Tribalnih. Tribalnih, ja, portugalski. V bistvu zdaj raziskujeva točno Nine Sound in v ponedeljek imava snemanje in bova neko prvo plato izdala. Oziroma, po mojem bo šlo za nek EP, no, krajši. Super. In potem menda januarja še en velik projekt, ne? Januarja smo pa povabljeni z celotno zasedbo na Eurosonic festival kot Bow Rain z Marijom Babujeličem in Robertom Ničkem. To pa največji evropski jazz showcase. Nisem nikoli še bil. Kako pa dobiš tako povabilo? To ne moreš biti kdorkoli, si že bodi. Ja, prijaviš se in potem te povabijo. Se, tako, ni, čestitam. Hvala. Ja, Roberta si spoznal v Amsterdamu, ne? To je nemški. Ja, Robert je še navezal iz Amsterdama, trenutno živi v Barceloni. Mario je pa dolgoletni prijatelj iz Ljubljane. In tudi sva sodelujeva že veliko let skupaj. Kaj pa ti se misliš ustaliti v Ljubljani ali te vleče kam drugam? Zaenkrat sem se ustalil v Ljubljani, že par let tam živim, tako da zaenkrat me ne vleče še kam drugam. Ampak nikoli ne veš. Sva rekla še besedo o slovenski glasbeni kreativnosti. Ja, na kratko. 5 minut. Kaj misliš? Kaj pa je vprašanje? Kakšna pot čaka slovenske džezerje oziroma kam potuje slovenski, ne bom rekla kreativnost, tako malce širše se ti zdi? Ja, potuje ven, ne? Iz ven. Slovenije. Aha. Ne, pač dejstvo je, da v Sloveniji se vsi vemo, pač trg je zelo majhen oziroma scena je zelo majhna. Mislim, da je velik talenta, ampak mogoče smo tudi v razmišljanju Slovenci malo tako zelo skromni, da bi naredili kakšne veliko potezne stvari. Tako da konc koncu je vsak, ki hoče malo bolj ambiciozno se s tem ukvarjati, prisiljen iti v tujino in tudi biti delujoč v tujini. Ja, ti naši uspešni glasbeniki večinoma živijo v tujini, tam ustvarjajo in potem prihajajo v Slovenijo to nekaj krat na kakšno turnejo izpeljati in se vračajo nazaj. Ja, jaz sem na ta način živel na Nizozemskem, ampak sem zdaj hotel malo zamenjati ploščo na ta način, da bi imel dobro bazo v Sloveniji in bi probal biti delujoč drugod po Evropi oziroma tudi po svetu. In to ti uspeva? Zaenkrat gre na dobro pot, tako da bomo videli, kako bo naprej. Dobro, le, jaz ti želim veliko vsega, kar si želiš tudi sam, oziroma kar vse. Se ti zahvaljujem za ta obisk in mislim, da nam boš še kaj zaigral zdaj le za konec.
Ja, če imamo cajt, imamo lahko? Časa, seveda. Jaz okay. se samo poslovim, ker nas ob 19. lovijo poročila. Tako da hvala tudi vsem v studiu za tale obisk in vsem, ki nas poslušate, bodi si prek radija ali pa video prenosa. In seveda hvala skrbni ekipi, ki bdi nad tehnično izvedbo oddaje, Drago Hrvatin, Ksenija Kos, Erik Jež, Mitja Jazbec, Alen Radin, moje ime je Mojca Maljevac, bili ste v družbi z Radijem Koper, seveda, in želim vam še naprej prijeten večer in vsaj še kar nekaj minut z našim tokrat akustičnim Bowrainom.